Daj. Ja, pozdravljeni. Mi smo člani prve volilne enote Kran. Smo zelo aktivni, veliko smo že naredili na naši promociji. Posneli smo tudi videe, poslali življenje pise, tako da zdaj pa pozivamo ostale člane, da tudi kaj povejo. No, Nina, ti si zelo korajna. Ne, jaz še vem, kam povedo. No, daj, gidi pa ti daj ta paru. Živo, fantje, punce, zedimo se. Pripravili smo zakon o, rodovnih prostranstvih ljubezni in je lahko ga podpišete na pravapeticija.com, dajte nam zemljo. In v bistvu ta je zakon, ki bo rešil skoraj vse probleme v Sloveniji. Lep pozdrav, se vidimo kmalo. Se to pa vendar je zakon. V glavnem, pridružite se nam, nad se bat, rešitve imamo, to je to. Živjo. Super. 505.